Zdravljeni. No, zdaj sem pobegnila malo iz tega tistega sveta tam. Ker vidite, so kolone, ljudje so živčni. Se jim gre na živce. V bistvu sem lahko prele z mojimi puncami v Kranju. Je to čist drug svet. Tam je prav tista energija, ko čutiš, da ljudem gre vse na živce, ker enostavno se jim mudi, ko enostavno ni to vredo svet. Zato sem rabila par minut, da grem tle gor in zdaj sedim, pa ne stojim na mojem štoru tle, a se vidi tle. In načeloma stojim tako, da gledam dol v ta svet in sem v svojem svetu. Ravno razmišljam o tem, kako razmišljamo, pred dopoldne sem govorila z Gajo Klas in sva se pogovarjali o podjetju. Je rekla, veš, meni to ni všeč, samostojni podjetnik, ker jetnik je na koncu in si ujetnik si, ampak si podjetnik. Jaz zdaj tukaj razmišljam, a sem jaz ujetnik, zato ker imam svoje podjetje? Ne. Jaz sem SP. Srečno življenje. In prej sem na okranu in sem kupila sem slončke, take mečkane za ne vem, a veste, ko nekam prideš, da nekaj daš iz rok. In ena stranka me je včeraj klicala in je rekla, Minka, 10 let nazaj, si mi dala slončka, vmes sem ga 3-krat zgubila, prišila sem si ga v denarnico in ga imam še vedno noter. Joj, a veste, kaj sem se odločila? Vsi, ki boste zdaj v tem tednu še kaj naročili, zdaj med Božičem, novim letom, zdaj do novega leta, vam bom zraven poslala tega mehenga slončka. Za srečo, a je vredo? No, in potem sem rekla, da bi rabila račun na podjetje in reče, kako je pa podjetje, sem rekla, srečno življenje, rekla, se hecate. Sem rekla, zakaj? A ja, a to je ime podjetja? Sem rekla, ja, jaz imam srečno življenje. Ja, jaz imam srečno življenje, naslov mojega podjetja je pa Hosta 7. Srečno življenje imam v Hosti. A ni to dober? No, in zdaj sem v Hosti, nad Hosto. In razmišljam o tem, koliko si ujetnik, ko imaš svoje podjetje. In vem, da mnogi se odločate, da bi že zdavnej poletel iz varnega zavetja službe, če bi si upal. Vem, poznam mnogo zgodb. In jaz sem to naredila leta nazaj. Stara sem bila 22 let, zdaj jih imam 48 leta nazaj, sem si dovolila postati svobodna ptica. To je zame SP. Jaz imam srečno življenje, Gantar, Minka, svobodna ptica. To sem jaz. Tudi podrazno, nisem ujetnik, ker ujetnik si, ko hodiš vsak dan zjutraj v službo in si tam, kjer so te ljudje, lejte, v teh kolonah dol in so živčni, na semaforih čakajo, te so ujetniki. Te so ujetniki, ki vejo, da jutri bojo glih tako šli zjutraj v kolono in se bojo vozili cel dan, mislim, eno uro v službo, živčni bojo na cesti, delajo mogoče službo, delo, ki jim ni všeč, so z ljudmi, ki jih ne morajo več gledati in potem se vozijo v gužvi domov in pridajo izmučeni domov. To so sedanji ujetniki v današnjem času. In cela družba je narejena na tem, da nas straši, da si ne upaš poleteti. Ja, jaz si moram hrano sama najdati. Ptica, ki je v kletki, dobi za jest. To je res. Tudi ljudje, ki so v kletki, dobijo toliko, da imajo za preživeti. In veste, ko si svobodna ptica, drugač poješ. Res drugač poješ. Lahko greš, včasih si kakšen dan več vzameš frej, ali pa drugač. Če ne druga, si vzameš frej dan zaradi tega, ker ga rabiš. In to je drugač. Nikogar me ni treba vprašati, a lahko zapustim ta nori svet. Ko ga imam dost, ga zapustim. Potem se vrnem, ampak ne v nori svet, ampak v moj svet. In moj svet je lep. Moj svet je lep. Zato, lejte, jaz ne govorim, da jutri pustite službo. Absolutno ne. Ampak govorim o tem, da mogoče, če čutite, da imate nekaj, kar lahko dodate svetu, postanite svobodna ptica. In tako, kot za te ptice v tem gozdu, tako, kot je tukaj noter poskrbljen, da kljub temu, da je zima, najdejo za jest.
preživijo. In takrat, kaj najhujša zima, ko te ptice ne morejo preživeti same, so dobri ljudje, ki jim naštimajo krmilnice in dobijo za jest. In tukaj zadej se oglaša en ptiček in je svoboden. Verjemite mi, da svoboda fajna je, veste. Res je fajna. Jaz ne bi bila nikdar več ujeta v delovnik navadnega človeka, pa ne mislim navadnega človeka, ampak kapitalizem je narejen na tem, da te ulovi v njihov ritem, v svoje kolesje in veš, da jutri bo enak dnevu, ki si ga preživo in to je podganja dirka in samo tečeš, tečeš, tečeš in lejte, dokler ne omagaš. In zato tukaj, če čutite, kakorkoli čutite, verjemite mi, ko si človek upa narediti korak v neznano, ga stvarstvo podpre. Slište, še ena svobodna ptica tam ne poje. Ja, to je moj svet. Zato upajte si leteti, ker stvarstvo podpira svobodo. Res podpira. Tako da, lejte, uživajte v teh prazničnih, predprazničnih dneh in smo na liniji. Lep dan!